V rokah držim izdelek, s katerim sem naredil preko 80 000 evrov z metodo dropshipping. Rad bi ti brezplačno pokazal, kako lahko zaslužiš tudi ti, klikni spodaj in se prijavi na brezplačni spletni webinar. Če je uspelo preko dropshippinga zaslužiti Juretu Jancu, ki prihaja iz preproste družine iz Ljubljane, potem lahko tudi tebi. Klikni spodaj in se prijavi na brezplačni webinar.